70, torej sredina. Mesto, kjer se je začela dobesedno seveda, po največji sorodnik, tista regija južno v 6. stoletju našega štetja, vendar je Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljene, lepo pozdravljeni. Velikokrat slišimo rek, edino, kar je v življenju trajno, so spremembe. Pa veste, kdo je avtor tega znanega izreka? To je bil antični grški mislec Heraklej. In tekla bo danes beseda o antični Grčiji oziroma natančneje o antičnih Atenah. Živjo, Goran. Lep pozdrav, Eva, pozdrav tudi tebi in vsem, ki spremljate oddajo. Torej, tema današnjega srečanja najnega so antične Atene. Ogledali si bomo zgodovino tega najpomembnejšega mesta stare Grčije. Načeloma njeno zgodovino delimo na 4 obdobja. Kaj mi lahko poveš o teh 4 obdobjih oziroma o tej delitvi? Ja, kot prvo naj omenim, imeli smo pred leti že 2 oddaji na temo stare Grčije. Ena je bila na splošno, ko smo obravnavali Grčijo, staro Grčijo kot celoto, vse polise in državice. Druga je bila na temo grške mitologije, vemo, zelo je bogata, glede njihovega panteona bogov, 12 olimpijskih in 10 ostalih manjših bogov, heroji, vek herojev in podobno. Ja, danes si pa izključno bo ogledala zgodovino ene same regije, še bolj enega mesta v stari Grčiji, v katerem takrat nismo tako natančno spregovorili, bomo pa danes o starih antičnih Atenah. Ja, kaj lahko povemo o tem mestu nasploh, ko si omenila, da naj bi na 4 dele zgodovine lahko, na 4 obdobja lahko delimo pač zgodovino Aten. To pomeni v bistvu, da tisto prva daljna zgodovina, ki si jo bova ogledala, ko bomo šli po vrsti, seveda, je še malce v meglicah, v tančico skrivnosti zavita, ker prva se ne nanaša, prvi del ni toliko uradna zgodovina, ampak je predvsem mitološko obarvano. In bomo videli, kakšna je primerjava tistega časa z dejanskim časom, ko je takrat obstajal. Drugi del Aten, to je tisto glavno antično obdobje, predvsem 7., 6., 5. stoletje, pred našim štetjem klasično obdobje, bomo rekli, in obdobje makedonske hegemonije. No, takrat nekako, ko so bile Atene najbolj v razcvetu in najbolj pomembno filozofsko, tudi trgovsko središče stare Grčije in Mediterana. Tukaj bi lahko o uradni zgodovini že govorili, ta drugi del. Potem seveda tretje obdobje je tisto, kar pride za časa bizantinskega cesarstva in seveda srednjeveške Atene, kar si bomo na koncu na hitro ogledali, ker danes govorimo izključno o antičnih Atenah, takrat, ko so nekaj pomenili v stari Grčiji. Seveda, četrto obdobje, zadnje, bi pa lahko rekli novoveške in tudi moderne Atene še dan danes. Kaj to pomeni? Atene od, recimo, od časa otomanskega, to je turškega imperija, pa vse do opora in do današnje prestolnice moderne Grčije. Pa danes nas bolj prve 2 dela zanimata, legendarne in seveda antične Atene. O tem bo predvsem danes beseda tekla, da si gledalci bolj predstavljajo. Torej, če se dotakneva tega prvega obdobja še pred neko uradno zgodovino, kot ti rečeš, koliko časa je bilo to območje naseljeno, torej še pred Ahajci, in katero leto lahko rečemo, da je neko ustanovno leto tega mesta? No, stara Grčija, vemo, da sam izraz Grki, Grejka ali Greča, kakorkoli, to so kasneje šele Rimljani poimenovali ta narod, pač Grke kot Grke, kar danes poznamo. Prej sami Grki so sebi rekli Elada, Eladi ali Heleni, še boljše, narod Helenov ali Ahajci, lahko včasih tudi Danajci. Imeli so ogromno izrazov sami zase. Ja, in to območje, še preden pride velika grška bogata kultura, je seveda že tisočletja nazaj poseljeno območje današnje Grčije. Recimo tudi že 30–45 tisoč let pred našim štetjem, ko so še razna plemena in podobno.
ampak izključno območje Aten, ki leži v pokrajini imenovani Atika, to je seveda zahodni del malce bolj obsežnega Egejskega morja, torej tisto morje, ki je med današnjo Grčijo in zahodno Turčijo, ki je razčlenjeno, kjer ogromno otokov leži, pač, da se gledalci predstavljajo. Atika v Egejskem morju in Atene nastanejo pač v tej Atiki. Je pa to eno najstarejših evropskih mest še danes, že vsaj najmanj 5000 let je že poseljeno. Se pravi, toliko ima vsaj zgodovine, lahko pa še več, če bi šli arheologe raziskovati za nazaj. Tako da ja, nekako 5000 let nazaj ali 3000 let pred našim štetjem, ta naselbina že obstaja, kot smo rekli, lahko je tudi že starejša, pa vendar. Legenda pravi pa povedati, če greva na legendo o ustanovni pač letnici Aten, da se pa sama državna tvorba pojavi leta 1556 pred našim štetjem, torej 16. stoletje pred našim štetjem. In prvi kralj naj bi bil Kekrops, atenski kralj, ki je to ustanovil. Naj bi bil pa zgornji del, naj bi imel človeški, spodnji del je bil pa kakor kača, ogromna kača. To naj bi bil prvi atenski kralj, sicer moder in pravičen vladar, kot pravijo legende, pa vendar. Že tukaj vidimo, da je zavito v legendo, kar naj bi bil pol človek in pol žival mož. Seveda resnični Kekrops, najverjetneje je bil čisto običajen človek. Pa vendar so se takšne legende spletle. Ja, ampak leta 1556 naj bi stari Atenci okronali prvega kralja in tako ustanovili tudi državo. Prej so bili samo nekakšna skupnost v Atiki. In katera je bila najpomembnejša vladarska hiša na prestolu Aten, ki je nekako vladala od 1487 do 1068 pred našim štetjem? To je neko dolgo obdobje. Dolgo, več kot 400 let, kot vidimo, od 15. pa do 11. stoletja, vse pred Kristusom, pred našim štetjem. Se pravi, ja, zanimivo je, da Kekrops, ki je zgolj prvi v liniji teh vladarjev, ni dinastični kralj. Tudi njegova dva naslednika, se pravi, prvi trije kralji ne pripadajo isti dinastiji, ampak vsak izvira iz neke druge družine. Že sam Kekrops, ki sva ga omenjala, je vladal prej, še preden je postal kralj Aten, je bil nekako, vsaj na papirju, če ne zares, kralj celotne Atike. Torej tega območja, kjer ležijo Atene. In obstajali so njegovi predhodniki, vsaj dva kralja še pred njim, ki sta Atiki vladala, zanimivo. Vendar vse to niso dinastični kralji. No, leta 1487 pred našim štetjem pride pa na prestol Erichtonios, ki je ustanovitelj Erihtonitske dinastije, ena najstarejših hiš stare Grčije, ki pač vlada atenski kraljevini. In vsi njegovi potomci, ker je ta prvi kralj Erichtonios prvi, potomci so torej Erichtonidi, ki bodo vladali pa malce več kot 400 let, do 1068 pred našim štetjem. To je še vedno nekako mitološko, na pol legendarno, na pol mitološko, morda tudi kaj resnice seveda vmes. Ja, koliko ima v bistvu te miti in legende, koliko imajo povezave z resničnostjo? Ja, tisti čas, se pravi nekako od 16. do 10. 11. stoletja pred našim štetjem, dejansko kralji vladajo v Atenah. To morajo gledalci vedeti, da to ni sedaj izmišljena ureditev, ta kraljevina v Atenah. Po čemu to vemo? Ker so našli zgodovinarji in arheologi, znajo vsa imena datirati za nazaj, tudi letnice smrti teh kraljev so znane, ker zgodovinarji so izračunali, koliko nazaj pred našim štetjem, kdaj je kateri kralj rojen, kdaj je umrl. Se pravi, če imamo letnice, pomeni, da so tukaj neka dejstva. Življenje teh kraljev in njihova dejanja, to je pa tisto, kar je mogoče bolj legendarno ali mitološko, to pa ni čisto resnično. Se pravi, ker bomo videli, da so zelo zanimive in krute legende se spletle okoli teh mož. Do tega še prideva. Kaj pa stari Atenci in njihov odnos do prebivalcev otoka Kreta? Kakšna je bila ta dinamika?
Ja, no, tukaj je še nekaj zanimivega. Sedaj, zanimivo, ko si to vprašala, to je tukaj na mesto. Ja. Recimo, ko govorimo o stari Grčiji, lahko tudi o dveh različnih civilizacijah govorimo, oziroma kulturah. Sedaj, ko omenjava Atene, da omenim še nekaj, niso bile to edina država stare Grčije, kot vemo. Ogromno teh mestnih državic, bodi si večjih, manjših, se je pojavilo. Seveda, poleg Aten še znamenita Šparta, tudi Korint, Tebe. To so mestne državice z okolico, nekaj podeželja, kjer vladajo kralji ali kakšni drugi voditelji. In vsa ta Mikene, recimo, no, in po tem mestu Mikenah se tudi vsa kultura starogrških mest, tudi atenska, imenuje mikenska kultura. To je zlati vek stare Grčije. Vendar moramo tukaj res nazaj, govorimo o obdobju pred 10. stoletjem, pred našim štetjem. Tako da, ko govorimo o mikenskih Grkih, o Ahajcih, je dejansko to stara Grčija. Sedaj si pa omenila še nek zanimiv otok, Kreto, kot protivtež temu. Kreta takrat pa ne spada čisto v okvir stare Grčije, ampak je bolj kultura zase, bi lahko rekli. Tukaj vlada pa tako imenovana minojska kultura in ne mikenska. Imenovana po dveh kraljih, Minos I in njegov vnuk Minos II, ki sta vladala na Kreti. In nekako tudi stari Krečani, zgodovinarji in arheologi so se na veliko ukvarjali s tem, ali so sploh v sorodu s temi Jonci in Ahajci, se pravi z ostalimi Grki na celini, ali ne. Ali so narod zase. Krečani so izključno Krečani. Nekateri jih bolj primerjajo celo s starim Egiptom, da so morda sorodni. Ne vemo, ker civilizacija je že takrat izumrla v starih časih. Ampak ta minojska Kreta obstaja od leta 3100 pred našim štetjem, pa nekako do 1100. Se pravi, 2000 let, recimo, kar dolgo je obstajala, kot vidimo. Pa vendar, tukaj je palača v Knososu in iz Knososa se tudi naj bi se vladalo nad celotno Kreto. Palača v Knososu, kralji so imenitno palačo zgradili. Bila je to resnično tuja in eksotična kultura starim Atencem, recimo, ki so samo slišali o Kreti. Morda je kakšen popotnik dejansko odšel tja, se vrnil. Stari Krečani so imeli malce drugačno modo od starih Grkov, niso nosili toge in hitonov, kakor v starih Atenah ali Šparti. Ženske so imele zelo podolgovata krila, popolnoma do stopal. Recimo, zanimiva moda je bila, da so pa imele razgaljene prsi, krečanske ženske, ker to je neko plodnost pač ponazarjalo. Častili so pa dve živali stari Krečani. Bik je bil zelo cenjena žival, so pač te igre in dirke z biki, kakorkoli, so tudi v arenah uprizarjali. Ne ve se točno kakšne, predvidevamo. Častili so pa tudi plazilce, kače. Minojska palača je imela prostore, kjer je bilo ogromno kač in to so pač častilci in tudi svečenice, častilke, pač večkrat vzeli v roke in častili te kače. In ker stari Krečani so verjeli, da v kačah živijo duhovi, pač duše njihovih prednikov. Zelo takšna abstraktna kultura. Nekako je kasneje izbruh vulkana na Santoriniju naj bi uničil pač Tera, otok današnji Santorini. To naj bi staro minojsko kulturo na Kreti uničilo, vendar lahko samo predvidevamo danes. Zakaj so pomembni za stare Atene, do tega bomo še prišli. Torej res neka taka abstraktna civilizacija, ki še danes nekako razbuja oziroma domišljijo in duhove. Vzbuja. Tako. Pa si dajmo pogledati nekaj najbolj pomembnih in najbolj tragičnih dogodkov članov atenske vladarske hiše. Mogoče ta legenda o Prokni in Filomeli je ena takšnih. Kaj bi lahko povedal o tej legendi? No, ko smo pri zgodnji zgodovini Aten in pri prvi vladarski hiši Erichtonidosov, ne moremo mimo vsaj 3 legend, ki so najbolj znane in najbolj pomembne, tudi morda za stari grški svet. Kralj Erichtonios je imel sina Pandiona kot Pandion I,
nasledi pač ta kralj pokojnega očeta Erichtoniosa. Pandion je imel seveda več otrok, 2 dvojčka, od katerih je eden postal potem 3. kralj v liniji, razumljivo. Imel je pa tudi 2 hčeri, atenski princesi, Prokno in mlajšo Filomelo. O tem bo pa tekla ta legenda. In tisti čas se je Pandion atenski zapletal v vojno pač s Tebami, še z enim grškim mestom. Pač tebanski kralj ogroža atenskega in pride do vojne. In sam Pandion na pomoč iz severa pokliče bojevitega tračanskega kralja. Vemo, imamo tudi Tesalijo, Trakijo, Makedonijo. To pa niso polisi, to so pa malce večje, za Grke skoraj da barbarske dežele na območju celinske, severne Grčije današnje. No in ta tračanski knez, kralj, ki pride na pomoč Atencem, je uspešen. Atena in Trakija porazijo tebanskega kralja. In seveda Pandion da Prokno, starejšo hčero, kot nagrado temu kralju Trakije za ženo, seveda. In potem jo seveda odpelja v Trakijo Prokno, tračanski kralj. Imata tudi otroka, mladega sina, pač prva leta, prvih 5 let, mislim, da je zakon celo srečen, da ni nekih težav. Vendar pa toliko let, kot pravi legenda, kot Prokna živi v tej barbarski, bolj hriboviti deželi Trakiji, bolj začne pogrešati svojo mlajšo sestro Filomelo, s katero je v Atenah odraščala, sedaj je že leta ni videla. In seveda jo njen mož obljubi, pač kralj, tračanski kralj, da bo pač odšel v Atene in ji pripeljal sestro. Dejansko gre na pot, Filomelo pač pospremi na ladjo in potujeta pač v Trakijo. Vendar kaj se sedaj zgodi? Tračanskemu kralju mlajša sestra še bolj zmeša glavo, kot mu je prej njegova soproga. Filomela naj bi bila še lepša, še bolj ljubka. In zato, ko prideta v Trakijo, jo on ne predstavi ženi, ampak jo zapre v neko gorsko kočo. Ženi se pa zlaže, da je pač, ko je prišel v Atene, da je Filomela že umrla, da sploh ne živi. In to Prokni veliko žalost spodbudi. Seveda, kasneje jo obiskuje v tej gorski koči in nad njo stori tudi silo, ta zločinski kralj, soprog Prokne. Filomela pač zagrozi, da bo pobegnila in sestri to povedala, zato je kralj odreže jezik Filomeli. Zelo takšna kruta temačna legenda. Vendar to še ni vse. Prokna s časoma ugotovi, da je njena sestra živa in da je talka njenega hudobnega soproga. Ko imajo pač kult Bakusa, divje pač ženske, tudi kraljica Prokna se udeleži te procesije, častijo boga vina, Baka oziroma Dioniza. In takrat v koči odkrije svojo ubogo sestro in skujeta kruti načrt, da se maščujeta njenemu soprogu, se pravi kralju Trakije. In dejansko Prokna Filomelo osvobodi in tistega večera, ko kralj obeduje v svoji palači s svojimi pač najožjimi prijatelji, si na koncu zaželi tudi družbe svojega otroka, pač 5-letnega sina, in vpraša ženo Prokno, kje je mladi princ. Ona mu pa odgovori, pa saj je ves čas v prostoru, vaše veličanstvo, mar ga ne vidite, na kar mu razkrija grozno jed. Prokna je umorila lastnega sina skupaj s svojo sestro. Otroka sta razkosali, dali skuhati in oče je pojedel lastnega sina. In ko kralju to povesta, tako ponori, da potegne meč in obedve soprogo in Filomelo lovi po palači, da bi jo seveda logično kaznoval. Vendar pa bogovi ne morejo, grški bogovi, Zeus bdi nad vsem, tudi modra Atena, vemo, ne morejo dopustiti, da tako zločinski ljudje hodijo po zemlji, zato vse 3 in kralja in obedve ženski spremenijo v ptiče. Določene vrste, ki se še danes preganjajo po nebu, tako pravi legenda. Se pravi, videli smo zločinsko naravo in strahopetno naravo tračanskega kralja, ne navsezadnje sta pa ti 2 ženski še bolj kruti od tega kralja, ker je Prokni ljubezen do sestre več pomenila kot lastni sin.
ki ga je pač potem maščevala, žrtvovala ga je kot maščevanje za svojo sestro. To je taka ena najbolj temačnih tragedij v stari Grčiji in tudi vsej evropski mitologiji. Zelo abstraktna, zelo temačna. Zelo. Tako je recimo usoda teh dveh sester, atenskih princes. Rekel si sicer, da je treba omeniti 3 legende. Katera je potem tista druga? Druga je malce bolj lahkotna, čeravno tudi v stari Grčiji je vse temačno obarvano, ker so imeli ogromno domišljije in smisel za moralo stari Grki, ko so pisali te moralisti. Tako, ko so izmišljevali te legende. Druga je seveda legenda o Dedalu in Ikaru, ali Dajdal, kot rečejo včasih v stari Grčiji. Na hitro, to je bil pa eden največjih umetnikov v Atenah, kipar, stavbenik, tudi izumitelj, kot pravijo nekateri viri, občudovan od blizu in od daleč. Tudi eden v sorodu z atenskimi kralji, izviral iz iste družine, njegov oče je bil recimo še princ, sin kralja od Dajdala. Pa vendar, Dajdal je bil nečimrn, zaljubljen vase in v svojo umetnost. In ko se tudi njegov nečak prične ukvarjati s kiparjenjem in strica prekosi, je tako ljubosumen, da ga pahne z obzidja atenske Akropole. To je velika skala, kompleks trdnjav in svetišč, do tega še pridemo. Nečaka pahne v smrt, zato mora pač v izgnanstvo, da ga Atenčani ne bi kaznovali. In pride pač na Kreto k kralju Minosu, kjer dobi zatočišče, o tem sva že govorila, nekaj o starih Krečanih. Dajdal je sedaj gost kralja Minosa, ker tudi on pozna njegov sloves. In sedaj Minos ustvarja čudovite bodisi kipe, skulpture ali palače. Prosi ga pa nekaj pomembnega kralj Krete, če mu lahko zgradi ogromen labirint na Kreti, nepregleden, iz katerega nobena človeška duša ne bo našla poti. Zakaj? Ker Minos in njegova žena imata nesrečo. Kraljica Krete je rodila pol človeka in pol pošast, naj bi bil sin kralja Minosa. Rečejo mu Minotaver, ker ima bikovsko glavo. Hrani se pa s človeškim mesom, kot pravi legenda. Zato ga skrijeta pred očmi, pred svetom v ta labirint, ki ga Dedal zgradi za kralja Minosa. To je njegova zapuščina na Kreti, kot pravi legenda. Vendar pa dolgo ne ostane tukaj, tudi Minosa in njegove okrutnosti se Dedal naveliča in svojim sinom, takrat mladim Ikarjem, pobegneta iz otoka. Seveda on naredi krila, da bosta kot ptiča poletela, kot pravi legenda. Seveda mladi Ikar, ne vešč letanja po zraku, leti previsoko. Oče ga je posvaril, naj ne leti previsoko, ker mu bo sonce stopilo pač to mazilo oziroma maso, s katero so krila premazana, da vse skupaj drži in da funkcionira. In Ikar žal pade v smrt, v morske valove. Tako da je nekako tudi Dedal doživel to tragedijo. Recimo, ker je prej umoril nečaka, je sedaj izgubil sina. To bi lahko bila neka takšna moralna pripoved. Potem je pobegnil na Sicilijo in kralj Minos ga je še vedno iskal, vendar neuspešno. Dedal v Atene so pa nikoli ni mogel vrniti. Je živel in umrl na Siciliji, kot pravi legenda. To je tudi ena takšna zanimiva. Ampak vidimo zopet malo navezavo na kretsko civilizacijo. Ja. Ko že omenjaš Kreto, je verjetno potem ta povezava s tretjo legendo, torej Minotaver na Kreti. Tako. To je pa legenda o kralju Tezeju, če se ne motim. Ja, Tezej je pa najbolj znameniti, najbolj dober in najbolj pravičen kralj, ne samo član hiše, ampak dejansko vladajoči kralj Aten, ki naj bi v 13. stoletju pred našim štetjem vladal. Nekako letnice ga umeščajo, leta 1204 naj bi umrl, pač 13. stoletje pred našim štetjem. Tudi zanimiva legenda, njegov oče, recimo Egej ali Aigej, kot rečejo, pač prejšnji atenski vladar, dolgo časa ni imel sina, ker njegova žena pač ni mogla imeti otrok, kraljica Aten. Eden od njegovih prijateljev, trojzejski kralj, je tega Aigeja poročil na skrivaj s svojo hčerjo in
Ona je rodila pač princa Tezeja, ko je bil kralj že malce starejši, Egej seveda, dobita sedaj sina Tezeja. Vendar on odrašča pri materi in pri pač dedu, očeta dolgo časa ne pozna in šele ko je 16 let star, potuje iz Trojzeja proti Atenam, da ga bo tam oče njegovo identiteto razkril in da ga bo nasledil na prestolu. Vmes čisti deželo Atiko, staro Grčijo, vseh razbojnikov in nepridipravov. Tukaj stara legenda govori o tem, da ljudstvo potrebuje heroja, podobno kot je bil prej že Herakel, znameniti Herkules. Sedaj prišel na svet pa drugi heroj, drugi največji heroj grške mitologije je Tezej, ki je ravno tako deželo čisti razbojnikov in tukaj je moralna nota zelo močna. Tisti ljudje, ki slabo želijo drugim, morajo umreti. Kaznuje jih junak. Te razbojnike nepridiprave enostavno ubije ali v dvobojih ali jih kaznuje. Ko pride v Atene, se ga oče zelo razveseli, prepozna ga po meču in po sandalih, ki jih je zapustil tej svoji nevesti, pred leti še preden se je Tezej rodil. To je zanimivo. In oče prepozna svoj meč, da je to njegov sin Tezej. In sedaj sta zelo vesela, pač, da sta se združila. Vendar je nad Atenami takrat leži mračna, bova rekla, neka usoda. Povezani so zopet s Kreto in morajo na Kreto vsakih 9 let stari Atenčani krvni davek pošiljati. Kaj je to? Kruti kralj Minos, ki smo ga že nekajkrat omenili danes, ki ima tega svojega pošastnega sina v labirintu zaprtega, zahteva, da Atenčani vsakih 9 let pošljajo 7 mladeničev in 7 mladenk, torej kar 14 teh otrok, najstnikov, kakorkoli, na Kreto, kjer naj bi jih zaprli v labirint, da jih potem Minotaver ubije in nekatere celo požre, kot pravi legenda. To je krvni davek, ker Atene so bile ponižane v vojni proti Kreti. Kreta ima močno mornarico, pač prvo v Evropi, če verjamemo legendi seveda. Tezej se javi, da gre s temi nesrečniki takrat na Kreto, še 15. član zraven, in se ponudi, da bo Atenčanom, da jih bo bova rekla, tragedija dokončno odrešil, da bo ubil tega Minotaura. In tam dejansko mu pomaga, na Kreti najde zaveznico, boginja ljubezni Afrodita je poskrbela, da se Minosova hči Ariadna brezglavo zaljubi v Tezeja. Ko pridejo tja, mu pomaga, pove, kako naj premaga labirint in pošast, kot neko, bova rekla, volno ali neko dolgo vrv on dobi od nje, da bo našel izhod iz labirinta na koncu. Ko vstopi s temi žrtvami v labirint na začetek, to priveže vhoda in najde pošast, se bojuje z Minotaurom in ga s čudežnim mečem, ki mu ga je Ariadna poklonila, ubije to pošast dokončno. Na kar vsi skupaj pobegnejo, vključno z Ariadno, ki se je odločila zanj, navrtajo po noči ladjam, kretske mornarice uničijo dno, da jih ne bi morali zasledovati, še en nasvet premetene Ariadne in na to v okrilju noči pobegnejo. In se zelo veselita, da bosta prišla v Atene, seveda mlada zaljubljenca in vsi so veseli, ker nihče ni bil žrtvovan Minotauru. Žal pa ima na ladjah po noči čudne sanje, moraste Tezej, se mu prikaže Dionis, bog vina in zabave, češ, da mu se mora nujno odreči Ariadni, da bo to njegova nevesta od Boga. In dejansko na nekem otoku na obali Ariadno izkrcajo, pojavi se Dionis, bog, in jo odnese na neko goro na tistem otoku in nihče več jo ni nikdar videl. Niti Dioniza, niti Ariadne. Tako da, ko se vrne v Atene, je takšna huda tragedija to zanj, da tudi njegov oče Egej takrat stori žalostni konec. Ne zaradi Ariadne, on ni vedel, kdo je ta nevesta njegovega sina, ampak dogovor je bil takšen, ko se bodo iz Krete vrnile ladje teh atenskih žrtev. Če je Tezej umrl v labirintu proti
Minotavru naj bi bilo jadro črno. Če pa je uspelo pač Minotavra ubiti, da so vsi živi, naj bi bilo jadro belo. Takšen je bil dogovor z očetom kraljem Aten Egejem. Sedaj, ker obžalujejo to izgubo Ariadne, pozabijo na ladji dvigniti belo jadro. In oddaleč opazuje to Egej, misli, da je njegov sin mrtev in se iz pečin vrže v morje, iz obupa stori samomor. In takrat dobi to veliko morje med Grčijo in današnjo Turčijo ime po temu nesrečnemu možu, po Egeju. Egejsko morje, še danes govorimo o tem. Tako pravi legenda. Tezej se vrne potem užaloščen zaradi Ariadne domov v Atene, tam izveš o smrti očeta, še drugi udarec. In to dve takšni hudi izgubi, čeravno so premagali to kretsko pošast in tragedijo, tega so rešeni, vendar je kruta cena za to. Potem, ko je bil kralj, vsaj 20 let po očetu naj bi vladal, pravijo, da je eden najbolj uspešnih kraljev v antičnih Atenah in v Grčiji, naj bi bil zelo dober do podložnikov, do Atenčanov, naj bi tudi združil do takrat še malce razbite te občine, Aten in majhne vasice, ki so prej zunaj Aten nepovezano ležale, jih je združil kar v mesto samo. Še spodbujal naseljence, trgovino, ekonomijo, vse je zreformiral. Omejil svojo kraljevo oblast nasproti plemiškemu telesu, stare družine so sprejele njegovo vladavino, ker so imele več pravic pod njim kot pod prejšnjimi kralji, pod njegovimi predniki, tako da je zelo priljubljen. Pa vendar je hude tragedije. Torej ga je nekako tragedija spremenila v boljšega. Tako, že prej je bil heroj, ki je deželo čistil razbojnikov, kot vemo, uničil Minotavra na Kreti. Kot kralj se je pa še bolje izkazal, ne samo kot bojevnik, tudi kot moder mož. Tako da v bistvu ogromno superlativov o njemu. Teh legend je še več na temo Tezeja, vendar od njemu bi lahko oddajo posebej imela. Bi te kar poslušala, zelo zanimivo. Ta legenda v njemu je najbolj znana, recimo. Torej, če se premakneva pa naprej, leto 1068 pred našim štetjem je bilo zelo pomembno za Atene, ker so takrat ukinili kraljestvo in uvedli republiko. Začela se je vladavina arhontov. Kdo so bili arhonti? Takrat so stopili v obdobje preverjene zgodovine. Res je, In v bistvu, kaj bi lahko rekel o arhontih, tudi o njihovi politični funkciji v primerjavi s kraljevo funkcijo? Ja, zanimivo je, da sedaj smo videli ta stara Grčija, ko je še kraljevina, se zelo na legende naslanja. Te kralji in te osebe naj bi dejansko živele, vendar seveda njihova življenja so bila pa najbrž drugačna, ne tako herojska, kot so kasneje legende napletle. Sedaj z letom 1068, ko je tudi kraljevina ukinjena, ko so Erichtonidosi tudi že izumrli, druga, tretja generacija, recimo po Tezeju, teh kraljev ni več. Takrat zavladajo arhonti, začne se Atenska republika in same Atene bodo vstopile na pot nepreklicne, preverjene, uradne zgodovine, lahko tako rečemo, od 11. stoletja dalje. Sami arhonti podobno sicer kot kralji vladajo, kot nek voditelj ali današnji predsednik republike, danes bi lahko to funkcijo s predsednikom primerjali, pa vendar. Arhonti so tisti, ki sprva ravno tako vladajo dosmrtno, kakor kralj. Običajno so tudi bolj ali manj, sedaj njih izvolijo, sedaj so že zametki nekakšne bodoče demokracije, ker so tukaj volitve, pa vendar tudi večinoma iz iste družine izvirajo. To je hiša Melantidov, Melantidos, ker prvi arhont je bil Melantos po imenu. Večina potem, kakšni njegovi potomci ali nečaki so izvoljeni ali sorodniki, kakorkoli. Ampak s časoma pa to leta 753 pred našim štetjem, zanimivo, istega leta, ko Rim nastane v Italiji, takrat pa vladavino arhontov samo na 10 let omejijo, ima že nek rok trajanja. Po 10 letih mora arhont odstopiti in ljudstvo izvoli novega. Še kasneje, ko pridemo pa v leto 683 pred našim štetjem, se pa odločijo,
najbolj revolucionarno dejanje v Atenah takrat, da bo vladavina arhonta samo 1 leto. Vsako leto bodo novega voditelja republike izvolili. In tako bo potekalo v bistvu do samega konca atenske zgodovine, še v rimske, bizantinske čase. Tako da vsako leto nov voditelj, zanimivo. Večina družin se tukaj izmenjuje. Večkrat, nekaj let kasneje pride zopet lahko isti človek, da ga še enkrat izvolijo, logično, ker vsi se pa niso s politiko ukvarjali. Atenčani, bolj ali manj je znotraj istih družin ta funkcija, a samo za 1 leto je to. Od leta 683 dalje. To je zanimivo. Razlika s kraljem. Tudi moči ima malce manj kot kralj, seveda, ker mora poslušati voljo ljudstva in tega niti ne ljudstva, bolj plemičev, seveda, ker revni ljudje nimajo pravice do tega še prideva. Kakšna bo njihova demokracija. To je zanimivo. Ampak 7. in 6. stoletje pred našim štetjem bi pa lahko vseeno rekla, da sta temeljni čas Aten. Takrat sta živela 2 izjemna zakonodajalca, in sicer Drakon in Solon. Tako. Kaj sta uvedla v republiki? Ja, Drakon, ki živi nekako iz 7. v 6. stoletje, tam pred našim štetjem na prelomu, Drakon ali Drako, kakorkoli, je eden tistih zelo pomembnih zakonodajalcev, ki ne samo kot arhont, da bi vladal 1 leto, ampak prav nekaj časa kot politik ima veliko moč nad atensko politiko in nad meščani. Atene takrat moramo vedeti, da so razširile svojo oblast, 7. 6. stoletje, ni samo v Atenah in v okolici Atiki, njihova moč občutna, pa v okolici celega Egejskega morja, razni otočki majhni, potem tudi kakšni drugi polisi grške državice. Vse to se nekako Atene širijo že svoj imperij na račun trgovine, seveda, ali morjeplovcev. In tudi prebivalstvo narašča in tudi priseljenci dežujejo v Atene. In za časa Drakona je že takšna anarhija, da morajo nove zakone uvesti, ker je že vse skupaj malce prenaseljeno in že skoraj anarhija vlada v mestu. Takšne populacije še nikdar do takrat mesto ni videlo, doživelo. In recimo ti drakonski zakoni, kakor jim rečemo danes, malce zelo skoraj da špartansko zveni, oziroma zelo strogo, ker on stroge zakone uvede. Namreč želi uvesti red, vendar skoraj da na račun diktatorskih zakonov, ne toliko demokratičnih. V detajle ne bova šla, vendar najbolj kruto točko lahko omeniva. Če eden od atenskih državljanov drugemu dolguje dolg, da ne more izplačati nekaj v financah, recimo, ima pravico, da ga ta človek, tega človeka, ki mu dolguje, da ga zasužnje. Da postane suženj, ali hišni, ali delavni suženj na poljih, kakorkoli. In ta pravica je kar nekaj časa v veljavi in ljudje te zakone občutijo kot tiranske, jim ni tako všeč. Tako da dobro generacijo po Drakonu, kasneje pride pa Solon, to je pa še bolj pomemben zakonodajalec, ki to drakonsko reformo in zakone malce spremeni, razbremeni, da postanejo bolj prijazni Atenčanom. Kaj pa zdaj to pomeni? On razdeli recimo prebivalstvo prvi, ki v 4 sloje razdeli. Celo ne v 3, ampak 4. In tudi to ukine to suženjsko. Prepovedano je Atenčanom, da druge Atenčane zasužnijo. Sužnji takrat so samo kakšni vojni ujetniki. To je dovoljeno, ne sme sokrajana zasužniti. Tako da izpodbije nekaj teh zakonov. Bolj pravičen je Solon še vedno, kot je bil Drakon za primerjavo. In on je tudi tisti, ki že temelje bodoči moderni demokraciji prične polagati. Kaj to sploh pomeni demokracija? Izvira iz ljudstva, vladavina ljudstva, ker demos, beseda demos je ljudstvo v stari Grčiji. In Solon se zelo že na to nekako zanaša.
Torej, s Solonom se nekako začne obdobje Reforme. demokracije In reform. demokracije, ja. Ampak kljub temu to demokracijo zmoti vladavina 3 tiranov, Ja. ki je trajala, če se ne motim, od 546 do 510 pred našim štetjem. Ja. Kdo so bili ti tirani? Zakaj so zmotili ta tok demokracije? No, od Solona dalje, ko smo v 6. stoletju, se demokracija že lepo vzpenja, ta zvezda, pač, da bo imelo ljudstvo besedo v vsem, pač, ne samo vladar ali arhont, kakorkoli. Ja, ampak tukaj pa kljub temu pride do vladavine tako imenovanih tiranov. To ni niti arhont, niti kralj. Kot prvo, da razloživa pojem tiran. Imeli smo ga že v eni prejšnjih oddaj, ko so o zgodovini Sicilija govorila, ker stari Grki, tudi Atenčani, takrat že kolonizirajo obale Sicilije, če se spomnimo iz prejšnje oddaje. Sirakuze, Agrigent, to so grška mesta na Siciliji. In tem mestom vladajo že tako imenovani tirani na sami Siciliji. To pomeni tisti, ki vlada po svoji lastni volji, lahko pač počne, kar želi. Ni pa niti nujno, da je to slab človek. Ne pomeni to, da izganja neko tiranijo, ki bi narod tlačila, zanimivo. To pomeni samo, da si oblast nasilno prisvojil, da ni izvoljen. Zato je izraz tiran. In če preda svojemu sinu, je ravno tako lahko tiran naprej. Isto je tukaj v Atenah. Leta 546 pred našim štetjem pride na oblast tiran Peisistratos, atenski tiran, ki mu niso bile volitve tako povšeči in si je kar sam z močjo izboril oblast tirana. In vsi enoletni arhonti, ki za časa njega še vedno vladajo, niso ukinjeni, so podložni njemu in njegovi volji. On je kot neka moč iz ozadja, kot ministerski predsednik, če želimo, vendar tiran. Je bil pa zelo priljubljen pri ljudeh, ker je demokracijo še vedno ohranjal, ta prvi tiran, Peisistratos v Atenah. No, ko pa leta 527 umre, ga pa skupno, družno ga njegova sinova nasledita, Hiparhos in Hipijas. Dva zelo zanimivi imeni. In do leta 514 sama skupaj vladata, dokler Hiparhosa ne umorijo. Atenčani izvedejo atentat. Ker ta dva sinova pa nista imela voditeljskih sposobnosti očeta, sta tudi demokracijo že kar ogrozila. In od leta 514, ko je Hipijas sam, njegov brat je umorjen, postane ves fanatičen in prestrašen in to svojo tiranijo dejansko zaostri po smrti brata, ker ga je strah lastnega ljudstva, da se njemu ne bo isto zgodilo. In še do leta 510 vlada, 4 leta po bratovi smrti, dokler ga Atenčani dokončno ne vržejo in mora v izgnanstvo v tujino. Takrat tretjega in zadnjega tirana so rešeni in takrat se demokracija v polni obliki povrne po letu 510. To je tudi staro, tako imenovano arhaično obdobje v Atenah. Počasi se bližamo klasičnemu obdobju 5. stoletja. 5. stoletje pred našim štetjem je bilo pa najpomembnejši Zlata čas. doba Aten, Zlata doba bi Aten. lahko rekli. Takrat se je v bistvu v zgodovino zapisala vladavina velikega hegemona Perikleja in pa tudi gradnja znamenite Akropole. Ki smo jo že omenjali na hitro v eni od legend. Torej, kaj je Akropola in pa verjetno treba omeniti tudi Areopagos. Areopagos in Akropola. Ja, da najprej omenja Areopagos obstaja že stoletja dolgo, isto kot Akropola, pa vendar. Areopagos je velika skala, tudi že za časa kraljev je obstajalo, seveda za časa arhontov še tudi. Velika skala, pač zelo pomembna lega znotraj Aten, kjer se je kot nekakšna skupščina ali zametki parlamenta, bi lahko rekli, atenskega. Tukaj so se vsi svetniki, modri možje, filozofi zbirali, svetovali so ali kralju ali arhontu, razpravljali o različnih tematikah. In tudi sedaj v 5. stoletju to še ni zamrlo, ko pride Periklej. Akropola, no, vladavino Perikleja lahko strnemo od leta 461 do 429 pred našim štetjem, torej ogromno, okoli 30 let, še več. On vlada pa kot hegemon, ne kot
tiran, ne kot kralj, ne kot arhont, ampak hegemon, pod njim pa seveda vsakoletni arhont še vedno, kot uradni voditelj države. Vendar hegemon kot vodilni politik bi lahko to prevedli. V svoji stranki najpomembnejši, kot dejansko oblast ima on nad Atenami in ne drugi. In je zelo promotor demokracije, tudi umetnosti, kulture. Atene cvetijo takrat, resnična filozofija se razvije. Pomemben je pa predvsem zaradi izgradnje Akropole. Tudi to si omenjala. To je pa še ena večja skala kot Aeropagos, recimo, kot neka citadela, zaščitni znak Aten takrat in še dan danes. Podobno kot Hradčani v Pragi, da si gledalci predstavljajo veliki grad, kompleks palač v Pragi. No, v starih Atenah je pa to pač ta citadela z obzidjem obdana, trdnjave so znotraj. On je pa tisti, ki še razširi gradnjo, desetletja vlaga Periklej v te gradbenike, da mu gradijo še druge stavbe na Akropoli. Visoko ležeče, kar pomeni Akropola ali Akropolis, ker leži visoko na hribu, na citadeli. Zgradi on še recimo Partenon, to je veliko svetišče bogovom znotraj te Akropole. To je kompleks večjih stavb, da si predstavljamo z obzidjem obdano. Ta Partenon, kjer so predvsem boginjo Niko, boginjo zmage, potem boginjo modrosti in vojne Ateno, ki je zaščitnica mesta, tudi te kipe in skulpture upodabljajo. Pač znotraj Partenona naredijo več teh kipov grških božanstev. Ne smejo pa kipov politikov in živih meščanov upodabljati, to je pa prepovedano. Šele posmrtno lahko komu postavijo spomenik. V starih Atenah, to je zanimiv podatek. Za časa življenja ne, lahko pa bogove ves čas upodabljajo in gradijo templje, to je zaželeno. Tudi propileje so, to je recimo vhodna stavba, vrata na Akropolo so propileje, recimo. Tudi to je zaslužen recimo v veliki meri Periklej, da se takrat gradi. Tako da ja, ta Akropola se za časa njegove vladavine še okrepi z imenitnimi stavbami. Veliki pač stavbeniki tistega časa, domači in tuji, vsi so vabljeni v Atene. Samo stopnišče od Akropole pa do, recimo, do potokov, da se oskrbujejo potem z vodo, da je ta, bova rekla, transport vode bolj poenostavljen, je bilo pa že v 13. stoletju pred našim štetjem za časa Tezeja zgrajeno. Stopnišče od mesta do vrha Akropole. Potem je znan recimo Tezej. Sedaj v 5. stoletju je pa vsekakor Periklej zaslužen, da Akropola dokončni videz dobi, tako bomo rekli. Kompleks stavb nenehno raste. Prej si omenil, da je bilo 5. stoletje tudi razcvet za umetnost, pisateljevanje, filozofijo. Kateri umetniki, pisatelji, filozofi, misleci pa so takrat ustvarjali in mogoče tudi ta pomen iz današnjega gledišča? Tako. Moderna zahodna civilizacija, ne zgolj demokracija, takrat pač, kar je Atena, atenski izum, največji izum, morda je demokracija, pa vendar tudi filozofija takrat je cvetela, sploh to 5. klasično, 5. stoletje ali klasično obdobje Aten, ko vlada Periklej. 3 največji tragiki tistega časa so v Atenah ustvarjali. Recimo, zanimivi Sofoklej, ki je avtor Kralja Ojdipa in Antigone, tudi mislim, da smo marsikdo od nas je to bral. Potem Aeschyl, Euripid, to sta še 2 velika tragika, pisca dram takrat. Aristofan, ki pa je bolj komične drame pisal, recimo. Tudi on takrat ustvarja. Veliki oče zgodovine ali grške zgodovine, kakorkoli, Herodot, on je tisti, ki v Atenah tudi takrat deluje. Ne smemo pa mimo 3 velikih filozofov, ki so temelje vsej evropski filozofiji še stoletja naprej tlakovali. Seveda po vrsti najprej Sokrat, ki je eden večjih filozofov Aten in stare Grčije. On deluje v 5. stoletju v Atenah, ima svoje krožke, debatne in podobno, širi svoje poglede in filozofijo. Njegov učenec Platon, kasneje tudi pomemben, in pa še 3. filozof, ki pa dobrih 100 let za Periklejem živi.
tudi učitelj bodočega Aleksandra Velikega, makedonskega kralja. To je pa Aristotel, še tretji filozof, vendar on že iz 4. stoletja, ne iz 5. Pa vendar, vsi povezani z Atenami in s to zlato dobo filozofije. Tudi Fidija ali Fitija je bil eden, to je pa recimo umetnik, zelo pomemben kipar tistega časa, ki deluje v Atenah. Tako da umetnost, filozofija in literatura, kot vidimo tudi arhitektura, gradbeništvo, vse je v razcvetu. Tudi to je promotor in kot neke vrste mecen, delno Periklej, delno je pa tudi mimo njega to slučajno potekalo. Tako je bilo to. Ampak zdaj se pogovarjava o nekih velikih imenih. Kaj pa življenje nekega povprečnega vsakdanjega človeka? Atenčana takrat. Ja. Zanimivo. Sedaj sva nekaj velikih bodisi voditeljev, filozofov, ustvarjalcev omenila, ki so oblikovali evropsko civilizacijo dejansko. Ja, kako so pa vsakdani Atenčani živeli? Da še to omeniva, že od kraljevih časov, sploh pa sedaj za časa Perikleja. Prebivalstvo se je nenehno večalo, ker Atene za časa Perikleja ustanovijo Delsko-Atiško pomorsko zvezo. To je kot neka obrambna, današnji NATO bi lahko primerjali s tem. Obrambna zveza otokov in polisov ob celem Egejskem morju. Vodilne so seveda Atene. Ustanovili so pa to na otoku Delos, zato Delsko-Atiška pač zveza. Pa vendar, ti prebivalci sedaj tudi v Atene dežujejo. Vendar priseljenci v Atenah so ves čas priseljenci. Nikoli ne dobijo državljanskih pravic, to je zanimivo. Če ravno služijo ali kot vojaki ali kot umetniki. Tako da to je tisti sloj prebivalstva, ki sicer je svoboden, vendar nima toliko pravic kot rojeni Atenčani. Večinoma vladajo moški, to je demokracija odraslih moških, lahko rečeva. Ženska takrat, recimo žene teh ljudi, svobodne ženske, ne govorimo o sužnjah, nima takšne veljave, ni enakovredna moškemu. Tukaj je ta demokracija zelo pomanjkljiva, kot vidimo. Večinoma tudi v hišah, kjer živijo, vsakdani Atenčani, moški del je ločeni od ženskega. In tudi ko goste sprejmejo ti moški, bodi si poslovne partnerje ali filozofe, ženska ne sme biti prisotna v istem prostoru. Njeno mesto je pač v gospodinjskih pravilih, da so kakšne tkavke ali kuharice, skrbijo za hišne sužnje tudi, recimo, ona ima takšno nalogo. Atenčane je strah, da bi njihove žene prišlo v stik z drugimi moškimi, da ne bi katera koga prevarala. Tudi, recimo, tako je izgledalo vsakdanje življenje. Ostalo seveda so bili sužnji, ki so imeli še manj pravic, kakšni vojni ujetniki. Seveda, ti revni ljudje, ki so se priselili, ravno tako niso imeli pravic. Oziroma, ne takšnih kot svobodni moški. Oni so tisti, ki na volitvah odločajo in ne sužnji in ženske. Tako da ta demokracija, tukaj vidimo, je resnično polovična. Imeli so pa nekaj zanimivih navad, omenila bi še gimnazij. Kaj je to gimnazij v življenju vsakdanjih Atenčanov? Ne gimnazija kot danes, kot neka izobraževalna ustanova ali šola. To je bila ustanova v starih Atenah, kjer so se mladi moški učili pač v rokoborbe, obrambnih veščin, napadalnih, zdrav duh v zdravem telesu, to tudi Sokrat promovira. Tudi ne samo mladeniči, starejši moški pridejo v gimnaziji in prisostvujejo tem vajam, akrobatskim borilnim veščinam, kakorkoli, ker to so zelo poudarjali stari Grki. Gimnazija je pomembna ustanova. Kot nekakšna telovadnica, kot vidimo, ne gimnazija v današnjem pomenu. No, pomembni so tudi simpoziji. Kaj je simpozij? Ta beseda izvira iz starih Aten. To so pa v bistvu pivske večerne zabave. To je simpozij v stari Grčiji, drugačen pomen. Ti moški, ki so filozofi ali bolj premožni, povabijo druge kolege, filozofe in zvečer pač diskutirajo o smislu življenja ob vinu. Nenehno imajo tudi točajke, ženske, lahko jih proti plačilu, jih lahko tudi kot prostitutke najamejo na koncu. Vendar bistvo večera je, da se napijajo, ne samo
pač kdo se bo največ napil in potem razgrajal. Nekateri za en večer tudi v zaporu pristanejo, ker ko grejo po ulicah domov, razgrajajo, logično, pijanci. Ampak bistvo tega je, da vidijo, kdo je zmožen ostati najdlje trezen in razumski, kljub temu, da več vina že popije kot kdo drug. Da vidijo, kdo se v vinjenem stanju še najbolje obvlada. Se pravi, tudi popivanje je s filozofijo združeno, kot vidimo. Ampak vprašanje pa potem, kdo to presoja, ne? Ja, tako, tisti, ki so morda malce manj popili od drugih, kdo pa je manj popil? Zopet smo tam, zanimivo. Ja, tisti, ki je vodja simpozija, nekako je določeno, da bo manj spil kot drugi. Običajno je to kar gostitelj, tisti, ki je povabil in on potem sodi, ocenjuje, kdo največ vina prenese in še vedno modro govori, kljub temu, da je vinjen. Ampak zanimivo, znano je, da največji pijanci takrat so prav filozofi bili. To ni nobena skrivnost, da se niso znali več tako obvladati, ko so se napili. Tako da, ja, tale simpozij je bil zelo zanimiv. Še eno stvar bi omenil, stari Grki so gledali, izključno Atenčani, ne Grki. Socialni status so pa po hrani in po morskih sadežih, po ribah so cenili. Ne potem, kako je kdo oblečen in koliko sužnjev ima v lasti. Ampak potem, kaj na jedilniku. Bili so zelo sofisticirani glede tega. Recimo revni sloji, svobodni ljudje sicer, vendar tisti priseljenci in bolj revni, ki niso volili, so imeli večinoma na meniju inčune. Inčuni so bili hrana za reveže. Srednji sloj je jedel lignje, cenjeni so bili kalamari. Bilo jih je veliko in ni jih bilo težko dobiti. Višji sloj, oni so cenili že kakšne bolj sofisticirane vrste rib. Tuna je bila zelo pač priljubljena za višji sloj. Tisti, ki so se pa za prave gurmane šteli, da hočejo pa še nekaj več, so pa jegulje jedli. Jegulja je bila cenjena. Tako da mesa, se pravi ribe, morski sadeži, to je bilo najbolj cenjeno. Veliko seveda oljčno olje, oljke so pomembne. Potem recimo sadje, zelenjava. Ni pa bilo meso cenjeno, svinjina recimo ali perutnina. Kdor je jedel meso, je za navadnega kmeta veljal. Tako je bilo v njihovih očeh. To je bolj zaledje. Meso uživalo. Same Atene so bile bolj na morski hrani. To je nekaj zanimivih takih utrinkov iz vsak dana. Wow, zanimivo. Ampak prišlo je pa tudi po Perikleju neko mračnejše obdobje. Sedaj vse se žal konča nekega dne. Perzijskih vojn in pa tudi vojne s Šparto. Kakšni časi so bili to? Ja, tako imenovana Peloponeška vojna, ki skoraj 30 let traja. 431 do leta 404 pred našim štetjem in nekako je ta vojna tista, ki je ta zlati vek Aten tudi končala takrat. Svojim, še prej so seveda Grki, predvsem Atene in njihovi sovražniki, Špartanci, nekaj časa zavezniki, ker od zunaj pritiska tuji sovražnik. Iz vzhoda se širi Perzijski imperij, kot vemo. O tem smo že v stari Grčiji govorili. Leta 490 napadajo Perzijci konkretno, Atenčani jih porazijo. Znamenita recimo bitka pri Maratonu je tista, kjer Atenčani porazijo Perzijce. V obdobjih od 490 do 480 pred našim štetjem so ti najhujši boji. Perzijska kralja Darej I in Kserkses napadata Atenčane in Grčijo. Vendar so Špartanci in Atenci družno načeloma uspešni proti njim in odvrnejo to perzijsko grožnjo. Po bitki pri Maratonu, vemo, da je znano od Maratona do Aten, je ta maratonski tek, ko so Grki v Atene poslali svojega sla, da hitro pač sporoči, da so zmagali Grki nad perzijsko vojsko in tako naj bi bil izčrpan, da se je mrtev zgrudil po tleh, potem ko je pač sporočilo o zmagi predal. Tako pravi legenda. No, ampak če je ta perzijska grožnja odvrnjena, pa Grki sami med sabo nimajo v vojnah sreče. Velika Peloponeška vojna, ki smo jo omenjala, začne se leta 431, poteka pa med Atenami in Šparto. Stara sovražni mesti si skočita v lase.
Peloponeška, ker pač Šparta leži na polotoku Pelopones, potem se imenuje. Gre se za oblast in hegemonijo, kdo bo vladal nad kopnim, kdo bo vladal na morjih in nadzoroval trgovino. Tako da Šparta ustanovi Peloponeško zvezo, Šparta in njeni zavezniki, Atene imajo pa kot to vojaško zvezo, ki sva že omenjala, Delsko-Atiško pomorsko zvezo, ki gre v vojno proti Šparti. Te vojne selijo tudi izven Grčije. Bojujejo se na območju Velike Grčije, to je Sicilija, če se spomnimo iz prejšnje oddaje. Te vojne med Špartami in med Atenami. In to je zelo huda vojna. Tukaj so pa Atene zelo neuspešne. Nimajo tako srečne roke kot prej proti Perzicem. In Šparta je tista, ki nekako izide kot zmagovalka iz vojne in ne samo to, celo atensko demokracijo ogrozi v koncu vojne. Ker leta 404, ko se je ta vojna v korist Šparte zaključila, v Atenah pride za eno leto ali dve, na oblast pride tako imenovanih 30 tiranov leta 404. Vse temu botruje Šparta. Šparta zagovarja, da naj sedaj poraženim Atenam domači tirani vladajo. Vendar po enem letu so Atenčani zopet uspešni, če že niso Šparte premagali, vsaj teh 30 tiranov vržejo, da se ta vladavina hitro konča. Demokracijo skušajo še vedno ohranjati, vendar tista zlata luč starega obdobja, ko je vladal Perikles, je žal ugasnila. Tudi kuga se je pojavila vmes, ko je potekala še ta vojna s Šparto, med Peloponeško vojno. Prebivalstvo se je precej zdesetkalo, bodi si zaradi vojn, bodi si zaradi kuge. Tako da to, ko gre iz 5. v 4. stoletje, da Atene niso več tako srečne, kot so bile. Ampak 4. stoletje pred našim štetjem pa najbrž zaznamuje tudi makedonski vladar, osvajalski kralj Aleksander Veliki, če se... Res je. Ja, zanimivo je, da se sedaj po tej vojni s Šparto kar neka anarhija postane. Tudi na koncu so Tebe mesto tiste, ki porazijo Šparto, kot sedaj atenska zaveznica Tebe. Tako da Atenam v 4. stoletju zopet kaže, da bo posijala luč, da se bo stara veličina vrnila. Vendar ne, sedaj je na pohodu veliki makedonski imperij. Makedonci, ki ležijo severno od Grčije, tudi staro pleme, narod, ki govori staro grščino, vendar z nekim drugim dialektom in Grki jih kot barbare z severa doživljajo pač. Filip II. Makedonski je tisti, ki je leta 338 pred našim štetjem pokori Atene. Konec je njihove neodvisnosti. Se pravi, če je Šparta pač prej bila grožnja, nihče si ni predstavljal, da na koncu bo pa grožnja in za celo Grčijo, in za Atene, in za Šparto, čista neka tretja sila, v tem primeru Makedonija. Ker makedonski kralji so si pa zadali, da bodo Grčijo vse polise združili pod svojim praporom, pod makedonskim vodstvom, in da bo ena sama država in oblast, in delno je to uspešno. Tudi ko Filipa II. Umorijo, makedonskega kralja, njegov sin Aleksander Veliki pa še bolj nadarjen od očeta. Veliki osvajalec, vemo, celo Grčijo si podredi, tudi Atenčani pridejo na svojo žalost pod njegovo vladavino. Še vedno imajo enoletnega arhonta, to jim Makedonci dovolijo, ampak odgovoren je izključno makedonskemu kralju. In makedonski kralj Aleksander postane kot nek generalni kapetan celotne Grčije in vseh mest Tebe, Šparta, Atene, vse gre pod njega. Premaga, vemo, Perzijski imperij, umrl je zelo mlad, pri 33 letih. Ampak kaj pa potem po njegovi smrti? Ja, po njegovi smrti še vedno vlada, ves čas je sedaj makedonska hegemonija. Vemo, Aleksandrovi generali so se 40 let po njegovi smrti bojevali za dediščino makedonskega imperija. In to nekateri polisi želijo izkoristiti. Zopet Atene, zopet Korint ali Tebe, ki se želijo makedonske hegemonije osvoboditi. Pa vendar na koncu vse skupaj neuspešno. Še vedno je makedonski vpliv, ampak nekaj moramo pa vedeti. Če ravno so Atene vojaško sedaj zlomljene in nič več ne pomenijo,
v okviru Makedonskega imperija, še vedno so pa kulturna velesila, da si bodo gledalci predstavljali. Ker Makedonci črpajo navdih in filozofijo pa prav iz starih Aten, ker njim samim je pa tega primanjkovalo. Tako da po Aleksandru nastopi čas imenovanega helenizma v Mediteranu. Vse to, kar je Aleksander osvojil, ne samo v Grčiji, tudi Perzijo in Egipt, povsod pride grška kultura, umetnost in filozofija. Se pravi, Makedonci so v svet ponesli atensko miselnost in pač demokracija, ne, ker tukaj vladajo kralji, seveda, vendar pa filozofijo in umetnost, te ideje so pa ponesli v svet. Tudi Perzijci in Egipčani takrat spoznajo, kako so stari Atenčani razmišljali, zanimivo. Ravno na račun makedonske osvajalske vojske. To je tak paradoks. Nekaj slabega, nekaj dobrega za Atene takrat. Ampak potem Atenam je po letu 146 pred našim štetjem dokončno pošla njihova moč, ker so prišle pod okvir rimskega imperija, kakor v bistvu vsa Grčija. In so ostale tam do 5. stoletja našega štetja. Sedaj so prišla do konca te velike zgodovine. Ta neka zlata era je končana, v bistvu ta moč je počasi, ampak vztrajno slabila. Kaj bi torej rekel o tem obdobju? Sedaj ugledala sva si glavnino Aten, ko so bile v antičnem svetu resnično najbolj pomembno mesto stare Evrope, ne samo stare Grčije. Tudi Rim kasneje se je po njih zgledoval, čeravno jih je osvojil osvajalci. Potekajo te rimsko-makedonske vojne v 2. stoletju pred našim štetjem. Kaj to pomeni? Rimsko osvajanje cele Grčije in Makedonije. Sedaj, če je makedonski imperij zašel, se je pa v Mediteranu zopet nova sila našla, to je Rim, ki si podvrže celotni helenski, torej grški svet. Tudi Atene leta 146 pred našim štetjem pod Rim pridejo. Sedaj so samo rimska provinca, nič več velika velesila kot včasih. Še bolj ponižane kot za časa Makedonskega imperija ali vojn s Šparto, zanimivo. Rim vlada vsemu živemu v Mediteranu takrat. Vemo, tudi Egipt osvoji kasneje. In sedaj v tem zadnjem obdobju antične Grčije niti ni več, Atene izgubijo popolnoma to svojo hegemonijo in moč. Čeravno seveda se stari Rimljani zopet črpajo pa kulturo ponovno iz Grčije in natančneje iz Aten, podobno kot prej Makedonci. Njihovi kiparji so navdahnjeni od atenskih in grških kiparjev. Njihova filozofija in poezija se zgledujeta pač po grški. Rimljani in na vse zadnje tudi svoj panteon bogov so po grških bogovih zasnovali. Tako da navdihe Grčije, Atene, seveda tudi Rimljanom. Pa vendar, v tem obdobju nič kaj pretresljivo pomembnega več za Atene, če si na hitro ogledava 5. stoletje našega štetja, Rim pade, vemo. Vsako leto še vedno vlada arhont, Rimljani so jim to pravico pač pustili, a ti enoletni arhonti so odgovorni rimskemu cesarstvu, pač cesar je nad njimi. Kasneje seveda jih je Bizanc prevzel, če gremo potem v zgodnji srednji vek, od 5. stoletja dalje so Atene v okviru Bizanca, arhonti so dokončno ukinjeni v 5. stoletju, nič več ne obstajajo kot neka provinca pač bizantinskega cesarstva. Pomembne so morda potem v 12. in 13. stoletju, v srednjem veku, ko pride do tako imenovane ustanovitve atenske vojvodine, a to je zgodba za kak drug čas. To je do 15. stoletja obstajalo, dokler ni turški vdor iz vzhoda, ko pade Bizanc leta 1453, leta 1458 pa še atensko vojvodino Turki osvojijo in tukaj se začne turško obdobje. Vemo, ko pridemo pa zdaj v 4. obdobje, lahko rečemo atenska zgodovina, to je pa moderna zgodovina, recimo od 19. stoletja dalje, ko se Atene in cela Grčija s pomočjo evropskih velesil, predvsem Velike Britanije in Rusije, pač otresajo turškega jarma, vladavine sultanov je konec in Atene v 19. stoletju nepreklicno postanejo glavno mesto moderne
grške kraljevine, kasneje republike. Še danes so Atene glavno mesto Republike Grčije. Tako na hitro, kaj se je dogajalo z Atenami v stoletjih po padcu Perikleja in Zlatega veka. Torej tudi tretje in četrto zgodovinsko obdobje je zelo bogata. Bogata zgodovina, vendar žal ni bilo več nikoli atenske velesile. Danes smo si pač antične Atene ogledovali. Jaz bi za konec še nekaj omenil, kako videli smo vpliv na filozofijo, vpliv na literaturo in na kiparstvo. Tudi kasneje v Evropi v renesansi, 16. stoletje, in kasneje sploh pa 19. ko je preporod romantična gibanja med evropskimi narodi. Veliko ljudi se zopet zgleduje po starih grških kiparjih. Bertel Thorvaldsen, veliki danski kipar 19. stoletja, na veliko obodi staro Grčijo, recimo, zanimivo. Omenil bi samo še ime, kako so Atene dobile ime, kar sva malce preskočila na začetku oddaje, pa vendar. To je še čas legende, ko vlada prvi kralj Kekrops, ki sva ga omenjala, ki je Akropolo že zametke zgradil. Stari Atenčani, ki se takrat še ne imenujejo Atenčani, povabijo dva bogova, Pozejdona, bog morja, in pa Ateno, boginja vojne in modrosti obenem, da za njihovo naklonjenost tekmujeta, kdo od teh dveh bogov bo zaščitnik mesta, ki še nima imena. Pozejdon s trizobom udari ob neko skalo, iz katere takoj začne teči voda, pač ustvari velik potok, voda, vir življenja, ker je pač bog morja. Atena jim pa pokloni nekaj še bolj zanimivega, oljčno drevo, oljko. Atena je pa tista, ki uvede kult oljke, in ta oljka, olive, iz katerega pridelujemo, vemo, olivno olje, še dan danes v Mediteranu, v Grčiji zelo cenjena, kasneje se razširi pa še na cel Mediteran, Italija, Španija, vemo, oljka vlada Mediteranu. Pa vendar, po stari legendi naj bi Atena ustvarila oljko, to oljčno drevo. Naj bi dala to Atenčanom in bili so tako prevzetni, da se zanjo odločijo in ne za Pozejdona. Takrat dalje dobi mesto ime po njej. Atena, Atene. Pač ker častijo to boginjo, ki jim je dala oljko. To je zanimivo. Recimo, tako pravi legenda pa o nastanku mesta. In Kekrops in njegovi podložniki so takrat dalje imenujejo za Atenčane. To je zanimivo. Torej, če narediva nek sklep, lahko rečeva, da imajo Atene zelo pestro zgodovino in v bistvu tudi zelo pomembne, zelo velik pomen za današnjo tudi demokracijo, filozofijo, umetnost. Vse, kar je Evropo danes definira. Atene so to ponesle najprej v Grčijo, nato še v Makedonijo, s časoma pa je to prevzel Rim, vemo. In ko je rimski imperij, ki se je razširil po večini Evrope, se avtomatsko ta grška ali še bolje atenska miselnost razširi na cel kontinent. Zato ni naključje, da danes evropska demokracija, pa kakorkoli filozofija ali pojmovanje umetnosti vse izvira iz starih Aten. To smo videli v današnji oddaji. Bova tukaj naredila piko, ker se nama čas res že izteka. Mogoče samo še uvid za prihodnjič, morda že veš, o čem bo drugič tekla beseda? Sedaj smo se ogledali nekaj starega sveta zopet, Sicilijo in danes stare Atene, kot smo videli. Naslednja oddaja bi se pa zopet malce čez lužo sprehodili, čez veliko lužo, Atlantski ocean, se pravi na zahod, in gremo malce v Južno Ameriko, kjer že dolgo nismo bili. Imeli smo zgodovino Argentine in Brazilije, sedaj bi se ogledali pa še eno najbolj zanimivih in skrivnostnih dežel Južne Amerike, tudi najdaljšo in najbolj gorato. Drugič zgodovina Čila. Čile si bomo ogledali. Zelo zanimiva dežela. Zagotovo o tem ne vemo prav veliko, tako da se veselimo. Hvala ti za danes, za vsa pojasnila in se veselimo prihodnjega dela. Tudi vam, dragi gledalci, drage gledalke, hvala, ker ste nas spremljali. Bodite z nami tudi prihodnjič. Nasvidenje.